na mislec. Mislim, da sem kar spodobno pisatelj, ampak ne vem, kako velik mislec. Predvsem pa ne vem, če bi jaz delal maturo, če bi jo opravil. Tudi kadar gre za moje knjige. So me včasih, pred par leti je bila moja knjiga Veliki briljantni valček, in so me neko noč pred maturo me zbudi neki dekliški glas, pa pravi, gospod pisatelj, vi ste edini, ki vas še lahko vprašam, in me je citirala nekaj vprašanje s te maturitetne. Tukaj sedi nas 7 punc in vso noč se že sprašujemo, ne znamo na to odgovoriti. In eno od tistih vprašanj postavila in se rekel, pustite, tudi jaz ne znam tega odgovoriti. In prav pred dnevi me je spet nekdo vprašal, iz vaših krajev nekje, malo više, da mora sin odgovoriti na vprašanje, na popravnem izpitu, na vprašanje iz mojega eseja Pisati v jeziku mojega naroda, mora povedati 3 značilnosti tega eseja. In gospod je rekel, vse beseda ni kom, pa vprašam vas. Ko pa je pred moj družno ne bi znal jaz na to odgovoriti, katere so to značilnosti. Ali je vprašanje, če je bila profesorica s tem zadovoljna. No, se zdaj vam nisem odgovoril. Ja, no, ravno kar sem hotela malo prekiniti, da to je seveda šolska stvarnost, ampak me res zanima, tako, vloga intelektualcev, pa nekih moralnih avtoritet, zdaj, Bom odgovoril, malo sem hotel razrahljati. Bom odgovoril, seveda. Jaz mislim, da tega tipa pisatelja, ki je tudi moralna avtoriteta, ali pa intelektualca, ki je moralna avtoriteta, ki ima pol filozof, kot je recimo Tolstoj v Rusiji 19. stoletja, ali pa Albert Camus v Franciji 20. stoletja. Tega tipa pisatelja, ki bi imel tak vpliv, danes več ni. Preprosto ga ni. Oziroma so. Mnogi so, ali pa celo vsi upamo reči smo. Tudi jaz sem zelo dolgo govoril, javno nastopal in tako naprej. Prišel je trenutek, ko se jaz nekako vidim, da to nima več smisla. Biti moralna avtoriteta v času interneta je skoraj nemogoče. Vsi govorijo o vsem, vsi vse vejo, vsi znajo govoriti prostaško in žaljivo, ne vsi ne, ampak zelo pogosto se to dogaja. In v tej internetni džungli, fragmentarizaciji mišljenja, poplavi informacij, neskončnega števila mnenj, so razpadli kriteriji, ne? In tega tipa, kot je tudi Cankar, ne? K tem bi prištel Tolstoju, Camusu, Cankarja, še mnoge druge, Edvarda Kozbeka, recimo, pa še marsikaterega drugega pisatelja ali misleca. Ta pozicija praktično ni več mogoča. Mogoče je Slavoj Žižek, ki pa govori o kakšni stvari danes tako, drugi drugače, in je imenit mislec, obrača paradokse, sjajno to počne, ampak to ni tisti tip, o katerem vi govorite, Cankarja, ki je stvari postavljal z neko sarkastično, ostro, moralno avtoriteto. Zato mislim, da bi jaz na to vprašanje odgovoril, ne vem, če pravilno, da tega tipa intelektualca pravzaprav, da so, ampak da v tem ozračju, v tem atmosferi ni več mogoč, nima vpliva, nima glasu in je na ta način se treba od tega posloviti.